Spoštovane novinarke, spoštovani novinarji, drugi gledalci, lep pozdrav tudi z moje strani. Torej začnem z odlokom, ki bo verjetno ali pa ki najbolj razveseljuje vse državljane. Gre za odlok o omejitvi gibanja. Najprej naj povem, da tako kot vsi ostali odloki, tudi ta odlok začne veljati z ponedeljkom, torej ponedeljkom 15.2. Glavne spremembe so več ali manj bile najavljene oziroma so verjetno poznane. Torej, ni več omejitve prehoda med občinami, enako velja seveda tudi za statistične regije, torej lahko se prosto gibljemo po celotni državi. Vsled tega se seveda črtajo tisti členi, ki so omogočali prijavo začasnega prebivališča, tega ni več potrebno, torej ta člen tudi ne velja več. Ravno tako ni več šestega člena, ki je govoril, da je rekreacija omejena zgolj na statistično regijo, torej ravno tako ta člen ne velja več in seveda možno se je rekreirati po celotni državi. Torej tisto, kar je bilo v zadnjih dneh kar nekajkrat vprašano ali pa spraševano, pa je seveda tako imenovana epidemiološka oziroma v novinarjih bolje udomačeno policijska ura. Ta skladno z uradnim vladnim semaforjem ostaja v veljavi in bo sproščena bodisi po regijah, bodisi v celotni državi, tako kot smo napovedali, ko pridemo v fazo, ki to omogoča. Glede na precejšnje, po moji oceni tudi zavajajoče zapise, češ da smo praktično ena od redkih držav, ki tako policijsko uro ima, da ne govorim o tem, da smo vendarle še vedno v fazi, saj zdravniki tako pravijo, ko se lahko v vsakem trenutku epidemija zopet poslabša, torej se ta padanje krivulje zopet dvigne. Bom tokrat izkoristil tudi čas te novinarske konference in malce bolj detaljno predstavil, kje vse imajo policijsko uro oziroma kje vse je omejitev gibanja uzakonjena. Torej, v Avstriji imajo omejitev gibanja med 22. in 6. uro zjutraj. Posebne omejitve gibanja, ne samo po noči, ampak tudi preko dneva so uvedli tudi na Tirolskem. Kajti, kot vemo, se je nov sev, južnoafriški sev, posebej intenzivno razvil na tem področju. Po mojih zadnjih informacijah, torej po informacijah, ki smo jih dobili z Nacionalnega inštituta, je tam tudi nekaj Slovencev, oziroma morda celo več, tudi nekaj Slovencev je že s tem nevarnim virusom okuženo. V Belgiji imajo policijsko uro v dveh regijah, in sicer v Valonu in Bruslju, prestolnica, je policijska ura med 22. in 6. uro zjutraj, v Flandriji pa med polnočjo in 5. uro zjutraj. Bolgarija nima omejitve gibanja v nočnem času, prav tako Bolgarija nima omejitve med regijami. Cipr velja policijska ura med 21. in 5. uro zjutraj, velja pa prepoved gibanja med okrožji. Češka velja policijska ura med 21. in 5. uro zjutraj, ni pa omejitve med gibanja med administrativnimi enotami. Ravno tako Danska nima omejitve gibanja med administrativnimi enotami, policija pa občasno uvaja policijsko uro po posameznih okrožjih, posameznih območjih, kjer se zadeva skladno z epidemiološko sliko slabša. Estonija nima omejitev v nočnem času, prav tako nima omejitev gibanja med njihovimi administrativnimi enotami. Finska ravno tako nima omejitve gibanja v nočnem času in ravno tako ne omejitve gibanja med enotami. V Franciji, kot veste, velja policijska ura že dlje časa, ta je relativno dolga, velja med 18. in 6. uro zjutraj, med administrativnimi enotami pa omejitve gibanja ni. Ravno tako velja policijska ura v Grčiji med 21. in 5. uro, ravno tako tam velja prepoved gibanja med okrožji. Na Hrvaškem ni omejitve gibanja v nočnem času, ravno tako Hrvaška ne pozna omejitve gibanja med njihovimi županijami. Če nadaljujem z Irsko, v Irskem nimajo omejitve gibanja v nočnem času, imajo pa splošno načelo, tega ima tudi nekaj drugih držav, ki se glasi: ostani doma. Torej, to pri njih pomeni, da se lahko gibaš zgolj v območju 5 km od svojega doma za izvrševanje vseh potreb, ki jih v vsakodnevnem življenju imamo. V Islandiji ni omejitve gibanja, ravno tako nimajo omejitve v nočnem času.
Italija velja omejitev gibanja v času od 22. ure do 5. ure zjutraj. Imajo seveda nekaj izjem od zdravstvenih storitev in podobno. Velja pa omejitev gibanja med smrtivnimi enotami, ki je nekako definirana zgolj na možnost prehajanja leteh v nujnih primerih. V Latviji velja omejitev gibanja ob koncih tedna, torej v nočnih urah za vikend, in sicer med 22. in 5. uro. Samega omejitve gibanja med administrativnimi enotami pa nimajo. V Litvi omejitve gibanja v nočnem času ni. Omejujejo pa občasno seveda gibanje v tistih časovnih terminih, ki so bolj opremenjeni, recimo tako so imeli omejitev gibanja med administrativnimi enotami v času božičnih praznikov, pa za novoletne praznike in podobno. Luksemburg nima ne ene, ne druge omejitve, torej ne nočni čas, ne administrativne enote. Medtem pa, ko na Madžarskem velja omejitev gibanja v nočnem času med 20. uro zvečer in 5. uro zjutraj, same omejitve med administrativnimi enotami pa nimajo. Ravno tako je v Malti, ni omejitve med administrativnimi enotami in niti nimajo omejitve v nočnem času. Nemčija nasplošno ne uzakonja omejitve gibanja na nivoju celotne države, ampak to prepušča posameznim deželam. Te dežele seveda različno omejujejo gibanje tako v nočnem času, kot seveda tudi različno omejujejo gibanje med posameznimi deli dežel ali pa med posameznimi deželami, kjer je seveda vse to v pretežni meri vezano na število novo okuženih na 100 tisoč prebivalcev. Nizozemska velja prepoved gibanja od 21. do 4. ure 30 zjutraj, nimajo pa omejitve na administrativne enote. Norveška nima omejitve v nočnem času in ravno tako ne omejitve med svojimi administrativnimi enotami. Poljska nima ne ene, ne druge omejitve, Portugalska ima podobno omejitev, kot sem že povedal prej, z imenom Ostani doma, torej predvideva se oziroma zapoveduje se, da morajo biti ljudje praktično med 22. uro in 5. uro doma, ravno tako pa jim je dovoljeno torej, prihajati le do najbližjih in najnujnejših storitev, kar pa je ne nazadnje precej razumljivo, kot vemo je Portugalska danes ena od tistih držav, ki je najbolj obremenjena v Evropski uniji in se je v našem drugem odloku poleg Češke in Španije uvrstila na tisto listo, kjer izjema za prehajanje naše meja brez COVID testov ne velja. Torej, to so tri države, o katerih bom povedal kaj več kasneje. Romunija ima ravno tako omejitev gibanja med 23. in 5. uro zjutraj. Ravno tako so omejeni na posamezne administrativne enote. V Slovaški velja načelo ostani doma, torej podobno, kot sem že povedal. V Španiji velja omejitve nočnega gibanja med 23. in 6. uro zjutraj. Ravno tako je večina administrativnih enot Španije uvedla omejitve gibanja znotraj ali pa pri prehajanju med posameznimi enotami. Na Švedskem ni ne omejitve gibanja po noči, ne omejitve gibanja med enotami. V Veliki Britaniji pa imamo v tem trenutku omejeno zgolj posamezne regije, torej prehajanje med posameznimi regijami, medtem ko pa omejitve gibanja v nočnem času ni. Torej ta malo daljši da malo daljša predstavitev, jasno kaže, da smo nikakor ne izjema, celo več, da smo v uvedbi ali pa v obdržanju omejitve gibanja v nočnem času v skupini, ki je večinsko evropska, torej večini evropskih držav imajo tako omejitev, v smislu prehajanja med posameznimi administrativnimi enotami, pa bomo s ponedeljkom ravno tako prišli med večino evropskih držav, tako kot ste slišali, večina evropskih držav v tem trenutku tega v svojih administrativnih enotah ne omejuje. Zdaj pa, če se dotaknem še drugega odloka, ta odlok, torej odlok prehajanja državnih mej, ta odlok začne veljati v soboto, torej ne v ponedeljek, ampak po izteku odloka, ki je veljal ta teden in se z jutrišnjim dnem zaključuje. Novi odlok za prehajanje meja velja od sobote. Kaj je novega? Novo je to, da smo glede na relativno dobro epidemiološko stanje, ki ga imajo, seveda v primerjavi z nami, ne, da ne bo pomote, ki ga imajo v sosednjih državah, ukinili
kontrolne točke na notranjih mejah, torej gre za meje med Slovenijo in Italijo, Slovenijo, Avstrijo in Slovenijo, Mačarsko. Teh kontrolnih točk ni več, ljudje lahko torej prehajajo državno mejo na vseh mejnih prehodih, torej ne zgolj na kontrolnih točkah, ki so bile zapovedane do sedaj. Medtem ko pa je jasno, da šengenska meja, torej naša južna meja za Hrvaško, ostaja taka, kot je bila, tam seveda so te mejni prehodi pač taki, kot so. Uvajamo novo prilogo, poleg seznama rdečih držav, uvajamo prilogo epidemioloških držav, kjer je, torej govorimo o šengenskih oziroma EU državah, kjer je epidemiološka slika slabša, kot je v Sloveniji, torej dokoliko prihajate iz teh držav in ste in bi želeli biti ena od izjem, ne morete biti več izjema, torej je potrebno predložiti vse zahtevane negativne teste ali druge dve dodatne možnosti, ki jih bom obrazložil takoj potem. Torej, v tem trenutku je slabša epidemiološko sliko v Evropi Španija, kot sem rekel, Portugalska in Češka. In pa morda še to, kar je nekako z tem odlokom najpomembnejše. Torej, z soboto se, tako kot so povedali že kolegi ministrici, oziroma kolega minister in oba državna sekretarja, uvaja možnost, da poleg negativnega PCR testa oziroma hitrega testa, ki ga moramo predložiti ob prehodu meje, če želimo vstopati brez karantene, je moč to dokazovati tudi z tem potrdilom oziroma pozitivnim PCR testom ali hitrim testom, ki je umeščen v obdobje med 21 dnevi in 6 meseci, torej ne mlajši od 21 dni in ne starejši od 6 mesecev, in pa z potrdilom zdravnika, da ste preboleli COVID oziroma da ta obdobje ni daljše od 6 mesecev oziroma da v tem času pač ni bilo vaše simptomatske bolezni. Naj povem zelo pomembno zadevo, torej če pri prvih dveh izjemah dopuščamo predložitev takega testa oziroma potrdila za negativna testa, tudi laboratorijem tretjih držav, ki jih prepozna nacionalni inštitut in jih uvrsti na listo, torej taka potrdila veljajo, generalno veljajo seveda vsa taka potrdila testiranja znotraj inštitucij, ki jih izdajo EU oziroma Schengen, pa za zdravniška potrdila to ne velja, torej v zdravniških potrdilih ni možno prinesti takega zdravniškega potrdila iz tretje države, torej veljajo zgolj zdravniška potrdila, ki so izdana v državah Schengena oziroma Evropske unije. In tisto, kar je po moje pa tudi še posebej pomembno in s tem zaključujem, tudi morda deloma dopolnjujem predhodnico državno sekretarko, gre namreč za to, da je moč dokazovati to, da nismo izpostavljeni virusu, tudi z potrdilom o cepljenju. Naj posebej povem to, kar je bilo morda malce narobe razumljeno ali pa povedano, se upravičujem, torej potrebno je drugo cepljenje. Ne gre za prvi odmerek, ampak gre za potrdilo, da smo dobili drugi odmerek in drugi odmerek pa je, tako kot je bilo predstavljeno, vezan tudi na različna cepiva, torej od tipa cepiva je odvisno, koliko dni od tega cepljenja mora preteči, torej 7, 14 ali pa 21 dni. Hvala lepa za pozornost. Hvala lepa, minister, za to predstavitev. Sledijo novinarsko vprašanje, okolikor so kakšna so vprašanja, in sicer prvega zastavlja POP TV. Dobar dan, Katarina Matejčič, jaz imam pa eno vprašanje, ki se še nanaša na vaš ponedeljkov obisk meje s Hrvaško. Včeraj ste kolegu tri stvari pojasnili, nepremičnino v Kopru, nepremičnino na hrvaški strani, pa neke vrste nadzor dela hrvaških policistov. Te me zanima, katera od teh treh stvari je bila in s kakšnimi potrdili ste šli do meje. Policija je danes namreč sporočila, da ste imeli vsa potrebna dokazila, potrdila, vse, kar ste rabili, in me zanima, so dejansko to oni pregledali ali ste vi naknadno jim razložili, da ste imeli vsa potrebna dokazila in dokumente? Ko sem prišel na
slovensko mejo, torej na izstopno mejo za Hrvaško, sem slovenskemu policistu pokazal to, kar je potrebno pokazati, torej zemljiškoknjižni spisek, izjavo, ki je zapovedana za to, da lahko prehajam občinske meje in nič drugega. To je tisto, kar je potrebno kazati slovenskemu policistu. Hvala lepa. Sledi vprašanje TV Slovenija. Ja, pozdravljeni, Eva Furlan. Mene pa samo zanima za ta prestop občin oziroma regij. Zdaj mnoge, ki začnejo že zimske počitnice, s tem vikendom zanima, zakaj se recimo ne bi sprostilo to tudi že v soboto, da bi lahko mirno odšli že ta vikend na smučanje. Hvala lepa. Torej, tukaj je potrebno povedati, da smo po včerajšnji večurni razpravi z strokovno komisijo in pa z strokovnjaki modeliranja, torej univerzitetnimi profesori, prišli do zaključka, da smo vendarle še v zelo občutljivi fazi, ko se v vsakem trenutku epidemija lahko zopet, posebej zaradi novih virusov oziroma novih sevov znotraj tega virusa, lahko v vsakem trenutku zopet eksponencialno dvigne. Zato smo se odločili, da v tem trenutku tega vikenda zaenkrat še ne sproščamo. Ne nazadnje smo tudi vse izjeme, ki so vezane na testiranje tako tistih, ki želijo smučati oziroma tistih, ki upravljajo smučišči, opredelili za ponedeljek in nekako ni bilo razloga, da bi zadevo sprostili že v soboto. Torej potrebno bo potrpeti še en vikend s ponedeljkom, pa bo zadeva sproščena. Hvala. Novinarka Katarina Matejčič iz Pop TV ima še eno vprašanje. Ja, samo pod vprašanje, oziroma niste mi odgovorili na prvi del vprašanja, torej kaj ste dejansko počeli na naši južni meji? Šli na nepremično v Koper, šli na nepremično na Hrvaško ali nadzorovali delo hrvaških policistov? Svoje privatne poti bom pojasnoval v okviru svoje družine, ne novinarjem. Kaj sem delal privatno, tudi glede na to, da sem se odpovedal varovanja, ravno tako ne mislim pojasnevati novinarjem. Upošteval pa sem vse odloke, ki veljajo v državi, kar je danes pojasnila tudi policija.